Tole so očala, ki ti vid obrnejo za 180 stopinj in te spremenijo v popolnoma nesposobno osebo. Vsaj tako so trdili, ker sem jih kupil. To je Jernej Kogovšek, igralec, filmski, gledališki in človek tisočih talentov, ki pa bo danes preizkusil svoje motorične sposobnosti s temi očali. Pa z mano, no? Ja, veselim se. Živjo, Jernej. Previdno sam, ne preveč jih nagiba, da ne upadem dol. In cel cajt imam to zdaj gor. Zdaj imaš to gor, ja, do prvega izziva. Okay. Redu? Okay. Oj, oj. Kako, kaj se dogaja? Oj, oj. Ja, ne, to ni nek, no. To bo slabo, stari. Pa ne. Sam dobro zgledaš, kot nek tak futuristični pilot, veš? Greva na prvi izziv na steno. Pa prvi izziv bo avtogram. Vsak se podpiše. To je načeloma nekaj dost preprostega, ok? Tle imaš steno, daj, na sliki se do stene, te bom... Ne, ne, tle se usetlej, da ne boš padel. In zdaj, klasičen avtogram, ok? Ok. Na levi tvoji. Kje sva? Takole? Ja. Fora je, da je osko polje, kaj vidiš in koga hočeš uloviti, že v narobno smer gledaš. Evo, zdaj smo... Čim hitreje. A ti si levičar? Ja. O, sej, super zgleda ta podpis. Po mojem bi bilo boljše, če bi jaz zamižil, ne? A pa veš, kaj je problem v resnici največji? Da je že tam? Ja. Kako si gledal? Čak sem, kje sploh je, kaj? A tukaj, evo, a zdaj vidim kao kamero. A me vidite v oči, upam, da ja. To zgleda čist bizarno. To zgleda res bizarno. Čaj, daj ti mi je zdaj v kuli, ja. Ne? Ja. Ok, oj. Oj, oj, pazi, odprt je že. Sama. Čaki, pa, kaj ima s to? Vagi, res, kaj to. Ampak ga veš, kaj je bedno, kaj je osko, ful polje. Vidim, ja, a ja, to je že stena, ok. Veš, še še dola, to ti še. Čak, oh, shit. Sama. Kaj hočeš v drugo smer poravnata, ne, da, ja, to tule, je. Ja. Tule sem fraj, ne? Ja, kaj lahko, ja. To znači ni model. Wow. Ajk, gol neki tako. Čestitke, mislim, da si zmagal prvo disciplino. Woo! Druga disciplina, pobarvanka. A lahko zdaj jaz začnem, da bo fair? Ja. Zdaj mi pa dej malo barvic. Čak, vijolčno, ali te je ta velik vijolčen? Ja, kje je? Aha, evo ga, evo ga. Mm. Čakaj, daj mi ga sad pripis. Čakaj, čakaj, okay, majster. Okay, akcija, akcija, povej. Tri, a si, tri, ja. Štiri, zdaj. Evo ga, lego. Neki, neki grozen. Čak, pa nekaj, kaj je gor, dol, sploh ne vem. Ne, kako pride gor? Aha, jo, to, to, to. Ne. Je kaj? Evo, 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 evo. Tri, dva, ne, ena, konc. Fuj, slabo, ne. O, pa dobro, v vrtcu bi šlo to čez. Ja, ne, ne vem, ja, kakšen vrtec šlo. Ti hodeš, ampak ne, ne bi, no. No, lej, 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 pa lahko je biti pameten. Ja, seve, veš kaj, jaz bom tudi... Pa malo jih boš poravnati, okej. Okay. Kaj počas bova, mi bomo ful mojstra teh očal že. Oj, oj, ja, ja, ja. Okej, čak, Jernej, zdaj se pa vsed na un drug stol in evo, dinozavrček je tvoj. Čaki, modelno. Ja, kar v meru, kar v meru, moment te ne sili nikamor. Ja, škaj, jaz bom klump obarval, pol, bo pa ostalo zelen, tako da zelo okay. Zeleno vzel. Okay. Aj, ta, ta je kjer zeleno. Je debel, aj ta debel? Ne, ni, ne. Mal debelejši je ta. O, ne, ta je slobo. Mal debelejši. Oh. Lega, lega. Bravo! Ok, lepa. A lahko dobimo kadr dinozavra ali ne, ker še ne o to traje. Deset. Gor, čakaj, čakaj, zavle, takole. Ja, kaj me roka zdaj moja? A si? Ne, a si? Čak, ne, pa daj naj mi po steni barvat. Daj, ta, čaj, stop, stop. Okay. Ne, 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 se naslati, v luftu mora biti. Tri, okay, štiri, staj. Jo. Kluna, ne? Super, ja. Evo ga, evo. Lega, še 15 sekund imaš. Jaz bi šel zdaj na zeleno, na tvojem mestu. Super. Ja, kaj to sploh ni debel? Ne, to si... To, 30 sekund je konc. Ja, jaz mislim, da sem pa to bi skor... Čeprav, ti si kljun lepo potrofil. Jaz sem kljun ful lepo, sam sem pa ful malo pobarval.
Ne vem, kako se ta svetovna prvenstva v pobarvanju pobarva, to obstaja zihar. Ok, 2-0 za Andreja. Še dve igri imava, tako da lahko še dobim. Ta igra je času primerno vinogradniška. Jernej, tukaj imaš dve plastenki. Ena ima ozko grlo, druga ima široko grlo. Ti moraš to rdečo tekočino iz plastenke s širokim grlom pretočiti v plastenko z ozkim, tako da se ne dotika ta plastenki, imaš pa 30 sekund. Kdor pretoči več tekočine, zmaga. A ne bi dala 40? Ajde, 40 pa roka. Okay, tri, čaki, ja, čak, okay, ne smeta se dotikati plastenki. Si ready? Ja. 3, 4, zdaj. Rada me smal poliv. Ne smeta se dotikati. Dej. Stop, čak, pet stran. Ja, veš, kaj sem imel, sekund, jaz sem imel taktiko, da to kar zlijem, ne, pa veš, kolikor gre. Ok, še 10 sekund imaš. Ne, pritiska kam ful poliv, koliko diši. Še 10 sekund. Pa, kje je zdaj to, model? Konc, 40 sekund. Sama, veš, jaz bi kar zlivo, popi pa z drugo cilu, veš. Ja, zakaj pa nisi? Ja, kaj mi je neko čak. To je lepa igra, a dobro. A si pripravljen, čak s tem. Čaki, nisem, ti si držal prej flaši in vse. Ja, no, ne, čakno zdaj, okej. Jaz sem okay. Sličar sama. 3, 4, zdaj! Čak, nisi pripravljen, češ kaj poliv, ne? Ja, dober imaš. Logo. Bravo, ja. Wow, tole pa, dobil sem pozicijo, leto, zdaj ga imam, zdaj ne smem spustiti. E, si že zmagal, lep. Koliko je ura, koliko imam še časa? Še 10 sekund, ampak si že ful zmagal, bravo, lepa. Pazi rokav. Aha, dobro, okej. A sem ga razbil? Ja, si mekar, yes. Si mekar, orang si mekar. Naslednji disciplini se reče trda glava. Oseba, ki nima očal na glavi, da gor tole posebno čelado, jo lahko vlečeš. Ja, vada. Tekmujeva v tem, kdo drugega zadane v glavo z večjimi žogicami. Imaš jih pa 6. A prav sam, kdaj ali tudi te številke so vaše? Pustimo številke, ker ne bova. Moraš pa vsem čim več imeti odprtega polja, teh ješkov. A si? Ja. Ok, lepa igra. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Začnimo. Se pravi, tukaj imam 6 žogic. Ok, lahko? Ja. Dejva reči tako, zadetek v glavo šteje, ne rabi se prijeti, dobro. Ok. A sem te? Ne, kle v ramo nekaj. Ok. Boš pogledal počasni posnetek. Ne. Kaj je prenisko gre? Ne vem. Ja, prenisko, ja. Kaj je bilo? Ja, uč. Ok, 2. 3. Ej! 4. Yes! Ok, a sva? Lahko. Au! 4. 5, dej! Oh, shit, kaj mi je razbil? Dej, pa primeš ja ne tole žogco? Čekaj. Okej. Zadnja disciplina. Oseba, ki ujame več žogic, zmaga. Vedno ti jih pa vržem zelo lepo v loku, v redu? Sam ne še, lahko? Okej, ja. 3, 4, zdaj. Ena žogica. Druga žogica. Izda ta se dal štev, ne? Tretja žogica. Četrta prihaja. Peta! To je naš peta! Peta žogica! To ne, boljše zamižnimo. Še ena! Šesta! Ok, treba še zamijeni. 3, 4, gre prva. Ja? Ne, ni dobro. A si? Ja, sem la... Ja, skor, ok. Bravo. Hej, sem jo! Recimo, ja. To sem ti res skoraj v dlan vrgul, lej. Ček. A si? Sem, ja. Skupni rezultat torej zdaj je...
3-2 za Jerneja. Čestitam. A bi vi tudi preizkusili ta očala in videli, kako je enkrat za spremembo biti popolnoma nesposoben? Pridite na predstavo Zdrava pamet, ob predstavi potuje še razstava, na kateri so tale očala. Jaz se grem pa zdaj smiliti sam v sebi, ker me je Jernej tok napravil. Hvala, da si prišel, Jernej, hvala, da ste gledali in se vidimo naslednjič.